Drage gledalke, dragi gledalci, ljubitelji plesa, lep plesni pozdrav v Paradi plesa, edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. Vabimo vas k ogledu reportaže z letošnjega državnega prvenstva v standardnih plesih, ki se je odvijalo pred zadnjo januarsko soboto v športni hiši osnovne šole Radlje ob Dravi. Radlje so bile že tretjič prizorišče državnega prvenstva, ki ga je organizirala kar Plesna zveza sama ob podpori radelskega župana Alana Bukovnika. Še vedno aktualni predsednik Plesne zveze Slovenije Drago Šulek na začetku tekmovanja ni bil ravno optimističen, kaj nas čaka tako na prvenstvu kot v prihodnjih letih. Kriza je naredila svoje in se zdi vendarle najbolje, da vse tako ohranimo nekako ta prvenstva na nivoju. Ja, kar velike spremembe, tu in tam kakšna pozitivna, ampak v glavnem pa ne pozitivna, žal. Zgubili smo najboljši par, ne? Kaj se dogaja z Nadjo, Miha, Tom in Nadjo? Kolikor vem, sta nekako, zaenkrat se je nehala. Nadja je šla svojo privatno pot, Miha je pa danes tu menda. Imamo en dober par, perspektivni par od zadaj, ne? Ki je tudi sestavljen mal mešano, ne? Kaj imate to v mislih? Ja, Vladimir in kako je... Ja. Naja Dolenc? Naja Dolenc, ja. Ma, po moje vse, ne. Kar neke možnosti, če bo tako nadaljeval, kot je začel. Skratka, smo obsojeni na to, da se tu in tam pojavi kakšna zvezda, ampak vse nismo edini, ne. Če pogledamo Nemce, ki so nekako predvsej pri vrhu, ne. Oni vse pare uvozijo. In to kar kompletu. Marca vam poteče tudi mandat, boste ponovno kandidirali? Ne. Mislim, da je bilo dovolj, treba je svežih moči. Ne. Mal se trudim pomagati moji soprogi, ki deluje v profesionalni diviziji Svetovne plesne zveze. Smo tako rekoč že v tretji svetovni vojni, ki se tu vse povsod kaže. Ne. Kdo vas bo nadomestil? Se nekako kandidati so prijavljeni? Ja, prijavljen je naš podpredsednik, kolikor vem. Zoran Kljun, ja. Nesporno dejstvo je, da prihaja nova era športno-tekmovalnega plesa. Starih parov, ki so prinašali visoke uvrstitve, ni več, prihajajo mlajši, a pot do stopničk bo trnova. Na parketu je zaplesalo 45 parov v 9 starostnih kategorijah. Polfinala sta bila 2 in sicer v starejši mladinski in mladinski kategoriji. Vsi ostali pa so imeli samo finale oziroma po domače so odplesali samo eno rundo. Starši se že nekaj časa šalijo tudi na račun sodnikov, češ, saj jih bo kmalu več kot plesnih parov. In res je ob plesišču treniral za sodniški izpit nekdani plesalec Andrej Škufca. Moja funkcija je bila nepomembna. imel sem poskusno sojenje. To je bila še zadnja zloženka, torej košček zloženke, da pridobim licenco za sodnika. Dolg časa nisem imel na državnem prvenstvu pri nas, tako da zdaj sem videl predvsem upad v številu parov. Državni podprvak. Se mi zdi, da pionirčki, za leto recimo, kukar jih je tista dva parčka, da obetajo nekaj, ali pa dobro, je so mlajši pregledi, par, ni bilo več parov, dve, obetajo vmes, mladinci, malo šepa kvaliteta, no pa tudi potem nekaj par ali dva v pričlanih, recimo, da so kar v redu. Uradna sodniška ekipa, ki je sodila prvenstvo, pa je bila sledeča. Nataša Ambrož, Alenka Bohak, Mirko Herman, Brane Križnar, Fredi Novak, Marko Vodnik in Marko Tumpej. Drago Šulek je bil še v funkciji delegata in glavnega sodnika prvenstva. Pa poglejmo uvrstitve v posameznih kategorijah. Če lani nismo imeli tekmovalnih parov v mlajše pionirski skupini, pa sta tokrat plesala dva. Drugo mesto sta si priplesala Erik Mihelič in Sara Jelenc iz Jasmin Kočevje. Državna prvaka pa sta postala Tim Stajan s Taniso Potočnik Martič iz plesnega kluba Samba. Sta pričakovala, da bosta zmagala. Med mlajšimi pioniri. Ja, no. Je zrasedel par. Kako sta plesala, kako je bilo na plesišču?
Visnovič. Ste naredila Sofija kakšno napakico? Ja, malo. Društvo Plesni center. Vekli smo malo za... Za? Šustrala, pa... Aha. Sma padla ven z muzike. Z muzike? Ja. Pa sodniki niso opazili, očitno. Ne. Koliko sta pa trenirala za današnje državno? V pionirski kategoriji je plesalo 5 parov. Tretje mesto sta zasedla Rok Studen Levstek in Kaja Dekič iz plesnega kluba Plesna zvezda. Enej Ržen in Tara Por iz ŠRKD Diamant sta si priplesala drugo mesto. Državna prvaka pa sta postala Gleb Peršakov in Kiara Rosa Švarc, ki skupaj plešeta od septembra dalje za plesni klub Urška. Je bilo težko plesati, ampak smo probali. Prvič smo zmagali, smo samo 4 mesece plešemo. Sedmo mesto sta zasedla. Potem je pa to res prava zmaga. Ja. Koliko sta trenirala? Veliko. To je vajna trenerka. Nataša Vruš pa na tej krajice pa Blaž Pecaj. V kategoriji mlajših mladincov si je 7 parov razdelilo stopničke takole. Na tretjo sta stopila Vid Steinfelzer in Brina Paulina Dežman iz Sambe. Maro Vranaričič in Sara Fruhauf iz KPK Dovžej sta za eno stopničko izboljšala lanski rezultat in si priplesala drugo mesto. Državna prvaka v tej kategoriji pa sta postala Žan Ravnikar in Veronika Kajin iz plesnega kluba Urška. Počutila sem se vredo. Številko 15. Nič hrvega, ne vam zareč. Nino Čevočič, Ana Gedel, iz Društva, Plesni center. Kakšna takšna, ki mi nismo videli, pa sodniki tudi ne? Ja, pa ne vem, nisem zadovoljna. Eno je bila, se meni zdi. Neočitna? Ja. Okay. Kakšni so plani zdaj le za naprej? Ja, ne vem, bomo še trenirali. Lahko rečeva nekaj besed o obleki? Ja, v bistvu to je kreacija Nataše Ambrož. Je nova obleka, ne? Ja, ja, nova. Kaj si se odločila za te strašne barve? Pa, ne vem. Imaš rada žive barve? Ja, vse so mi žive barve. 8 mladinskih parov in tretja stopnička je bila osvojena s plesom Brina Hladeta in njegove nove soplesavke Laure Walter, ki plešeta za sambo. Druga sta postala Patrik Klun in Jasna Potočar iz plesnega kluba Jasmin Kočevje. Zmage pa sta se veselila Jan Hafner in Pina Ržen iz Diamanta, ki sta lansko leto zaključila z afero neodhoda na svetovno prvenstvo, za katerega so jo ogoljufali funkcionarji Plesne zveze Slovenije, ko so na robe sešteli njune rating točke. Taki stvari, ne vem, če bom pozabila, ker... To je neka stvar, ki se ti zgodi v življenju in ti ostane, ampak je treba iti naprej in biti naprej in glava po konci. In... Kaj vaju takrat najbolj prizadelo, da niste odšla na svetovno prvenstvo? Ja, kako so to naredili? Način. Peto mesto je zasedal vrhu. Zdaj le sta dokazala, da ste na vrhu, dvomov ni. Pričakovala sva, da bova stresala najboljš, kar znava in pač rezultati morajo biti pozitivno primerni. Kako je bilo na parketu? Super, res. Parket je bil super. Mi dva sva uživala, ostala sva skoliko znala. Koliko sta zdaj le posvetila časa temu državnemu prvenstvu? Kar dost, ja. Veliko sva trenirala, tudi več sva dala podarka na standardu. Starejša mladinska kategorija je bila najštevilčnejša. Plesalo je kar 13 parov. Žan Čakš in Lara Števančec iz Pingija sta osvojila tretje mesto. Jaka Podgoršek in Katarina Matoš iz Urške sta postala državna podprvaka.
Ivan Jarnec pa je z Ano Ekart osvojil naslov najboljšega v državi. Plešeta pa za plesni klub Pingi. Bile so zelo pozitivne, no, samo da dobro odplešemo. Imeli smo dva plesna para. A kaj si mislil danes do povdne? Mislio sam da želim lijepo zaplesati i pokazati publici da smo najbolji. I to ste zdaj tudi dokazala. Ana, kakšna je bila konkurenca na plesišču? Pa močna, nikoli ne veš, kako se bo izteklo. In sedaj tista najbolj razburljiva kategorija, v kateri se skoraj vedno dviguje največ prahu. Naš najboljši članski par, Miha Vodičar in Nadja Bičkova, sta neuradno prenehala skupnim plesanjem. Miha je sicer bil na tekmi, ker je spremljal nekaj svojih varovancev, a uradne izjave ni želel podati in zagotovil, da se bo to zgodilo še v tem tednu, ko bosta končno obelodanila, kaj se dogaja z njuno kariero, ki bi v letošnjem letu praznovala že 10. obletnico. Vse bolj glasne so seveda govorice o Nadini nosečnosti, Miha pa naj bi že intenzivno iskal novo soplesavko. Tako sta njuna naslednika postala Tine Kranc in Saša Ul iz Pingija. Parket sam je bil super, vendar za nas je državno prvenstvo vedno težka tekma. Samo ena runda, poleg tega konec januarja, vemo, da začetku januarja je za nas plesavce rahlo dih, ponavadi dva tedna sicer se trenira, ampak padeš malo z tistega tekmovalnega ritma in zato prid in takoj v prvi rundi pokazati vse, kaj znaš, je res težko. Tako da sva super zadovoljna z današnjim prikazanim plesom in seveda z rezultatom tudi. Saša, zdaj le bodo vse oči uprte v vaju. Nadaljujeta nekako, bom rekla, kariero oziroma uspehe Nadje in Mihe. Ja, sigurno bo težko doseči iste uspehe kot ona dva, ampak bova se potrudila pri čim više tudi na mednarodnih tekmovanjih in seveda se je tudi najna želja, da bi čim boljše rezultate dosegala. Kaj pa recimo letos si želita uspeti, na čem? Mislim, da bo fokus letošnjega tekmovalnega leta predvsem čim bolj se približati tistim top 50 parom, se pravi 50-terici na svetovni rang lestvici. Trenutno še nekaj zaostajava, ampak mislim, da bo to glavni fokus bolj kot določena uvrstitev na recimo svetovnem prvenstvu. Koliko pa trenirate vi dva za vse to? Vsak dan po 3-4 ure. Kaj ples je nekako način življenja? Bi se dalo reči, ja. Ja, glede na to, koliko časa preživijo v dvorani, sigurno. V članskem finalu je plesalo 6 parov in drugo mesto je pripadlo Volodimirju Nielelsonu in Naji Dolenc iz Pingija, ki sta pokazala odličen nastop. Naja, danes mislim za oba je zdaj le preskok. Ja, veliki. Čist drugi občutki, drugo plesanje, druga konkurenca, drugi ljudje, enaka midva v drugačnem plesu. Kako je bilo danes govo? Je bilo dobro. Dobro. Ja. Je šlo vse kot po maslu, s kakšnimi napakicami? Glede na to, da je bila samo ena runda, sma zadovoljna s plesom. Težko je, ne, pokazati vse v eni rundi? V bistvu je tak, da pred samo eno rundo se je tak težko ogreti, ker je mi smo imeli tudi dosti pauze, mogli smo biti že prej tu, pol pa še vseeno smo kot zadnji plesali finale. Ampak mislim, da je šlo, tako da mi dva sma zadovoljna. Po izjavi oziroma, ko so se ugasnile naše kamere in je naša ekipa že zapuščala dvorano, sta se starša Naja Dolenc hudo razburjala nad drugim mestom. Saj sta bila prepričana, da sta si zaslužila člansko zmago in grozila s prestopom v ukrajinsko plesno zvezo. Volodimir namreč prihaja z Ukrajine. Izrečenih je bilo še nekaj ogorčenih sankcij, ki naj bi jih izpeljali. A verjamem, da so se strasti do danes že pomirile. Tudi tretje mesto je odšlo v plesni klub Pingi in sicer sta ga priplesala Arne Ivković in Giovanna Gabriela Klarič.
Do kakovosti prvenstva je bil zelo kritičen sodnik Fredi Novak. Predvsem je problem to kvaliteta plesanja. Ne? Zdaj, ko sem gledal finala, sem malo spremenil mnenje. Starejši mladinci, člani in starejši je ok, ampak po 16 let katastrofa. V čem? Nobene tehnike, nobene osnove, nobenih stopal, ali pari premal trenirajo ne, za tako težke koreografije, ne, ali pa, ne vem, mislim, dejansko tile pari po 16 let na svetovno prvenstvo, ne, vemo, kje bodo. Ne, prvi od zadi naprej. Res sem razočaran. Kaj pa lahko pričakujemo od recimo prvovrščenega članskega para? Vse oči so zdaj uprte v njiju. Ja, jaz sojenja ne morem komentirati, ker ni etično, da ocenjujem. Ne. Tudi v članski konkurenci trenutno so pari premladi, da bi lahko karkoli dosegli. Ne, morajo ogromno še delati, zdaj pa na njih, ali bodo delali ali ne. Če bi naši smučari smučali tako, kot plešejo naši mladinci, ne, še prvih vrat ne bi zadeli. Plesali so tudi seniori dve in tokrat sta imela Robert in Simona Preininger konkurencov paru Borut in Hermine Pinter. A naslov državnega prvaka sta z lahkoto obranila. Mislim, da smo kar dobro odplesala. Imava dober občutek. Slišala smo sicer tudi kritike, ampak mi dva imava dober občutek. Jaz sem slišala dobre kritike, da sta od lani napredovala. Hvala. Hvala. To pa naj res veseli. Ampak te kritike, ki jih je omenil mož, to so bile od sorodnikov. Te so pa vedno najbolj kritični, kaj ne, da. Spremenili ste tudi imidž frizure, kaj ne? Ja, zelo drastično. Ja, zelo drastično. Ja, malo manj časa porabim za urejanje frizure pred tekmami, pa tudi te malo pomladi, ne, kratka frizura. Med profesionalci seniori pa plešeta Vitam in Barbara Kodelja, ki sta na državno prvenstvo po običaju prišla iz Berlina, kjer živita. Sva se odločila, da bova šla drugo pot, greva med seniore profesionalce. Ravno tako, mlajša, senior dva kategorija, boriva se, delava pridno in upava, da bova kljub temu se lahko še popravila in šla naprej na lestvici, da ne bo šlo navzdol. Kaj pa bi bil fokus letošnjega leta tekma? Fokus letošnjega leta je seveda German Open Championship v avgustu v Stuttgartu, ki je upava, da bo spet v finalu, tako kot so bila prejšnje leto in seveda potem svetovno prvenstvo v septembru v Luksemburgu. Mi smo ponosni na vaju, kajti sta edina nekako, ki prinašata zdaj finalne uvrstitve. Najlepša hvala. Na mimohodu vseh plesnih parov ni bilo edinega profesionalnega članskega para Miše Cigoja in Nike Bagon, ki plešeta za plesni klub Urška Ajdovščina. In prepričana sem bila, da ju na tem prvenstvu tudi ne bo. A Miša in Nika sta priletela, odplesala in odletela. No, še prej pa skoraj poletela v Quick Stepu. Nisem imel zimskih gum in potem je sem šel malo prehitro skozovim. Ma se zgodi. Ampak kot vedno v tvojem stilu. Ja, itak, to pa itak. Ne, danes sva res bolj v takem ritmu in sploh ta vikend je zelo aktiven, tako da sva samo priletela in greva naprej. Profesionalna liga tako zdaj s tekmami je nekoliko manj, ne kot med člani, ko imaš non-stop motivacijo vsak vikend,
Mi pa se drživa ful trdno, imava svoje cilje, tako da ustrajava vseeno. Kaj pa je cilj letošnjega leta? No, mi dva bova zdaj še napredovala v tej sezoni, letošnje oziroma lansko letno, tretje mesto na svetovnem prvenstvu v kombinaciji je bilo kar lep rezultat, lep korak naprej, zdaj pa korak po korak naprej. Pari so dejansko zelo napredovali, žal se razpadajo, žal vidimo dosti plesalcev ob parketu, na mestu na parketu, ker mislijo, da bojo zmenjavo plesalca oziroma plesalke rešili problem. Problem je treba reševati s tistim plesalcem, ki ga imaš, na konec koncu veš, kakšno osebo imaš pred sabo, nov partner je pa zmenil uganka. Tako da jaz bi vsem tem mladim plesalcem, ki jih vidim dosti krat, da pridejo na tekmo, ki bi želeli plesati, ne ostanejo skupaj s katerimkoli plesalcem, svojim. Ne ostanejo skupaj, ne rastejo, ne se drug od drugega učijo in samo tako bojo uspeli. Vsi smo tako uspeli v naših karierah. Ne? Z vsem videnjem na radeljskem plesnem parketu se zagotovo piše nova era slovenskega športnega plesa. Žal ne preveč optimistična. Sodnik Marko Vodnik ugotavlja. Na tem državnem prvenstvu smo verjetno prišli do tega krutega spoznanja, da vrhunskih rezultatov v svetu nekaj časa ne bomo imeli. Ne. Žal sta nas, mislim, z veseljem sta nas Miha pa Nadja v preteklosti nekako razveseljevala in za naslovi svetovnih prvakov smo bili pozicionirani v finala, v polfinala z njihovimi rezultati. Res tudi z rezultati sedanjih članov v starejših mladincih smo bili pozicionirani v finala in polfinala. Mislim pa, da se je zdaj to obdobje nekako zaključilo, da bomo rabili nekaj let, da bomo spet prišli do polfinala. To ravno niso obetavne besede. Ne, seveda ne, ampak taka je kruta realnost v bistvu. V svetu je ogromno dobrih parov, borba je dejansko, borba je huda, vsi si želijo uspeh. Nekatere države imajo še zmeraj ogromno podmladka, ogromno plesnih parov. Pri nas smo žal v tem obdobju verjetno naredili premalo za to, da bi imeli veliko parov. Tudi kakšna je pot do več parov, verjetno ni enostavno. Jaz ne vem v tem trenutku rešitve, ampak bodo tisti, ki so za to zadolženi, verjetno morali najdeti kakšno rešitev. To jaz postavljam vedno vprašanje, pa nekako ne najdem nobenega odgovora pametnega oziroma ki bi dal rezultate. Ja, množico parov bomo dobili samo na tak način, da bomo znali ne samo preko cene ure, preko drage cene treninga, ljudi privabiti, kajti danes vemo, da je kriza, da ljudje nimajo denarja, marsikdo pa bi rad v tem lepem športu morda delal, se tudi tekmoval, torej pomeni, da moramo ples poskušati narediti na tak način, da ne bo tako drag. Ne? Tako je. To je bila Parada plesa, edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, tudi zato, ker je s plesom odličen dan. Lep plesni pozdrav, do prihodnič.